Dnevi reprezentančnega premora se iztekajo. Pred nami pa je nov, prav poseben projekt z delovnim naslovom 31 dni 8 tekem. Tokrat je tema, ki jo je treba najprej izpostaviti, kadrovsko stanje. Potem, ko se začetna enajsterica v prejšnjih štirih krogih ni veliko spreminjala, bo zdaj trener moral poseči po nekaterih novih rešitvah. Seznam odsotnih pred nadaljevanjem prvenstva je namreč najdaljši v tej pomladi. Imamo Marvana, kateri je poškodovan, imamo Denisa, kateri v tej sezoni še ni nastopil in ima težave z ahilovo tetivo, kartoni Pihlerja, bolezen od včeraj Boharja in pa bolezen Luke Zahoviča v prejšnjem tednu, tako da to so vse take stvari, katere bojo moštvo sigurno spremenile oziroma moramo tudi počakati Novakoviča, da se vrne za reprezentance in oceniti njegovo stanje. Ocena poglavja do premora je bila pozitivna. Po 21 krogih smo imeli razmerje med vodilnima na lestvici 46-46, naprej pa gremo s 56-47, s prednostjo 9 točk. Ja, točkovno je bilo dobro opravljeno, ampak mi smo rekli, da moramo ostati na trdnih tleh, garati še naprej, tako kot smo do zdaj. Garanje bo osnova za preživetje niza, ki sledi. Silovit ritem zaporednih tekem se začenja v sredo v Ljudskem vrtu, proti na papirju najlažjemu nasprotniku, kar pa ne pomeni, da so točke že opisane. Seveda ne smemo nobenega podcenjevati, tudi prejšnje tekme, ko so igrali Radomlje tukaj v Ljudskem vrtu, je bilo do rdečega kartona je bilo praktično izenačeno, tako da moramo iti borbeno v tekmo in pač z mislimi na te tri točke. Pomembno je, da štartamo v to pač čim boljše. Imamo dober kader, širok kader, ki vliva zaupanje vsem nam, tako da moramo se samo prepustiti in vsak naj dela svoje in bo že vse prišlo na svoje mesto. Vsem igralcem trener zaupa, tako da nijemo kaj skrbeti. Maribor Radomlje, sreda 19.30, v razporedu tekma 26. runde, v miselnosti pa, kot da je derbi. Jasno je, da tudi kome čakamo po 10 dnevih odmora, da se spet tekmovanje začne. Misli nam ne bojo uhajale k naslednjim srečanjem, ki sledijo zatem. Zdaj tega, ker vemo, kako zahtevna so srečanja, ne glede na to, da je točkovna razlika oziroma, da smo mi res debelo prvi, oni pa usidrani na zadnjem mestu, moramo pristopiti pravilno. Najboljši na planetu, gremo Maribor.